Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Five Nights at Freddy's. Danes bomo šli na ultimativno preizkušnjo Custom Night, noč 7 z vsemi na 20. To je najtežja možna stvar. Naj vam malo razložim, kako to deluje. Tukaj so vsi na levelu 20, to je največji level. Igrca vsakih nekaj sekund generira neko naključno številko. In če je ta številka manjša ali pa enaka, ku številka za AI od vsake animatronike, ali pa posamezne, no, se bo tista animatronika premaknila. Tako da, recimo Freddy, ne? Freddy ima vsakih 4 ali 5 sekund možnost, da se bo premaknil, če ga ne gledaš na kameri. Tako da, če ima level 20 na AI, to pomeni, da je 100% možnost, da se bo premaknil vsakih 4 ali 5 sekund, razen če ga zaustaviš, tako da ga pogledaš na kamero. Podobno je pač za vse ostale, tako da to vse skupaj se zlije v optimalno strategijo, kaj jo bomo uporabil. Optimalna strategija bi bila, da kamero daš samo na Freddyja, oziroma na tista vrata, na katera pride Freddy, sprej ta desna. Kamera 4B se mi zdi, zato ker Če gledaš Freddyja na kameri, ti ne more priti v pisarno. Če gledaš karkoli druga na kameri, ti bo prišel v pisarno in boš umrl. Potem bom pač gledal na levo in desno, odpiral luči in če bo Bonnie ali pa Chica tam, bom zaprl vrata. In za Foxyja pravzaprav ni treba gledati njega na kameri. Glavno je, da sploh gledaš kaj na kamero. Tako da s tem, kaj bom jaz vsake pol sekunde, vsako sekundo pogledal Freddyja, bom tudi Foxyja na malo upočasnil. In potem bom, enkrat na minuto ali pa enkrat na uro tle v igrci, bom pogledal še lih, kaj dela Foxy. In takrat, ko bom to naredil, bom zapril desna vrata, zato ker če ne Freddy, lahko pride noter. Ok, upam, da sem vsaj en toliko dobro razložil, kaj bom delal. Zato ker ne vem, če bom sploh kaj govoril. Tukaj, si bom označil vsak poskus. Upam, da mi bo čim prej uspelo, lahko pa, da bom tudi mogel več dni snemati. Ja. Dobro, nared sem. Spravi prva stvar, daš kamera 4B. In potem se lahko začne. Freddy se je že premaknil. Spet se je premaknil. Evo, zdaj je pred... hej Bonnie. Zdaj je Freddy pred vrati. Bonnie je šel. Ja, in zdaj samo moram gledati Freddyja. In vsake toliko pogledati tle. Hej Foxy. Ok, to me je v bistvu niti ni ustrašilo. Ok. Ta bo težka. Ej, Bonnie. To je težko. Mrtv sem. Spet ne, Bonnie. Ok, zdaj malo pozneje. Sem zbral spet skupaj svoje misli. Bom probal sploh ne gledati Foxyja, da vidimo, kako se to izide. Peta zjutraj je bila. Ok, definitivno Foxyja ne bom sploh gledal več. To noč ga pa sploh nisem gledal.
Slišim, kaj se to zgodi.
Yes! Yes! Ha, odpustili so me. Bublo ti, tak sem hotel dati odpoved. Wow! Yes! Snemam že, ne vem, dosti časa. Veste, koliko poskusov sem ravno za to. In Foxy me je dvakrat ali trikrat ubil, vse ostalo je bil Bonnie. To je torej bil 20-20-20-20 način, evo, da sem na ta zaslon, da lahko dokažem in pač ne bom nič zrezal ven, tako da je očitno, da sem igral na 20 na vseh. Tako da ja, zdaj imam 3 zvezdice. 3 zvezdice, kar pomeni, da sem 100% prav v to igrico. O, to je bilo tako težko in taktično in strateško. Freddy sploh ni problem. Freddy je najbolj predvidljiv od vseh. On pikira naravnost pred tvoja vrata. Naravnost pred tvoja vrata in tam tudi ostane. Razen, če mu zapreš vrata in greš pogledat Foxyja, pol gre nazaj na hodnik, ma takoj spet prije na vrata. Neki taz, v glavnem. Foxy sploh ni važno. Glavno je, da gledaš na kamere in spemaš Freddyja. In Foxy ali pa te bo dubu, ali pa te ne bo dubu. To je popolnoma na srečo. Mogoče ne lih popolnoma, ampak tudi če piliš to optimalno strategijo za premagat 20-20-20-20 način, je še vedno en toliko prepuščeno temu, koliko sreče imaš. Predvsem gleda na to, kako pogosto bo Chica prihajala k tebi, kako pogosto bo Bonnie prihajal k tebi, kako pogosto bo sta Chica in Bonnie skupaj pri tebi, če bo sta sploh, in pa še od tega kakšen tupko bo ratil Foxy tisto noč. In Freddy je pač vedno tam. Če ne bi bilo Freddyja vedno tam, bi bilo pač dosti lažje, zato ker bi lahko samo spemil Freddyja in Foxyja, tako ko sem 6. noč delil. 6. noč sem mu drugo uspešno opravil, zato sem pa rabil, ne vem, vsaj kakšnih 15 poskusov, nisem siguren. In dejansko, ne vem kako je to mogoče, mi je še vedno ostalo kaj enih 8% ali 9%. Jaz sem mislil nekje do 7 ali pa 6 pustiti, da gre, in potem samo zapret leva vrata in počakati in moliti v nebesa, da si bo Freddy vzel dolg čas, preden me pride uničiti v temi. Kako sem vesel, da sem to opravil na isti dan, ko sem začel snemati. Sem že mislil, da bo cel teden trajalo in da danes pač ne bom imel posnetka gor. Ampak vsakodnevni objavljenski urnik, ja, to je beseda, za ta teden se še ni izneveril očitno, zdaj grem to na hitro editat, da se mi ne slučajno kaj korapta. Še ena stvar, preden končam ta video, če daš vse na tako številko, da se potem izpiše letnica 1987. To je leto, ki ga omeni Phone Guy, takrat ne bi se zgodil nek ugriz in domnevna smrt, neka nezgoda per dnevni izmeni. Sklepam, da je kakšno animatronik osovražila kakšnega dnevnega varnostnika. Torej, 1987, če klikneš Freddy. Ej, Golden Freddy! Ready for Golden Freddy! Igrca mi je crashnila. No, ampak ja, to je bil Five Nights at Freddy's 1. Odlična igrca, definitivno ena najboljših horror igrc v zgodovini. Ne nujno najbolj strašna, potem, ko se enkrat navadiš, ampak je naporna. Težka je, težka je 20-20-20-20 način, oziroma kar 24 način. Zelo sem vesel. Če ima kdo danes rojstni, nam vse najboljše. Dajte, stisnite like, 1000 lajkov za premagan najtežji način v tej igrci. In Golden Freddyja, hej, 1987. Pa lepo se mejte in solato pojejte in beljakovine in rastline, ne vem, no. Z vami sem bil Denko in zdaj se poslavljam. Adios. A če mi igrati dvojko? Verjetno ne. Verjetno ne bom igral dvojke, ne vem, se vidimo.